Spoštovane upokojenke, upokojenci, dragi gostje in vsi, ki ste svojo navzočnostjo počastili naš praznik. 30 let je dolgo obdobje. Zato smo lahko ponosni na današnjo obletnico, ki smo jo obelodanili z izdajo našega prvega biltena. Večer bomo proslavili s petjem, plesom in obilo dobre volje. Veseli smo, da lahko med nami pozdravimo soustanoviteljico prvega upravnega odbora, gospo Anico Jagr, župana občine Žalec, gospoda Janka Kosa, podžupana, gospoda Ivana Jelena, predsednico krajevne skupnosti Šempeter, gospo Zdenko Jan, predsednika Pokrajinske zveze društva upokojencev Celje, gospoda Silva Malgaja, predsednika zveze društva upokojencev občine Žalec, gospoda Ivana Glušiča, ter vse predstavnike društev in organizacij. Prosim predsednico krajevne skupnosti Šempeter, Zdenko Jan, da se mi pridruži. Takole pa upokojenci počnemo. Dragi moji upokojeni prijatelji, spoštovani gostje, najlepše pozdravljeni. Naj vam na začetku iskreno čestitam ob 30. obletnici delovanja društva in zaželim še veliko uspehov, zdravih in aktivnih let. Glede na to, da nam v tretjem življenjskem obdobju, kot radi rečemo, obdobju po upokojitvi, fizične in umske moči nekoliko pešajo, je čudovito spoznati ali biti del takšnega društva, kot ste vi. Saj vas leta pri ničemer ne obremenjujejo, niti omejujejo, in ste aktivni na vseh področjih, tako na športnem, izobraževalnem, obrano pojete, pohode imate pogoste, da o vaši glasbeni skupini še... Tudi vaše upokojensko društvo je zelo dobro delujoče, zdaj ste zelo pomembni, kakor vidim nazadnje na vaš mešani pevski zbor, ki polepša marsikatero prireditev v naši občini in se mi zdi, da iz meseca v mesec, znam rekel, iz dneva v dan boljše pojejo, tako da tudi njim iskrene čestitke. Je gospa Vidrihova včasih mislila, da občina malo premalj pomaga, ker imajo tako velike načrte, da včasih jim kak ever fali, pa bi pa vedno rada več. No, ampak zdaj jaz upam, gospa predsednica, da smo se vse zdaj pri okrogli obletnici malo bolj izkazali, da bote malo bolj zadovoljni. Drugače pa jaz vam želim veliko uspehov, veliko zdravja, čim manj slabe volje, tizga, ko... te obhajajo temne misli, naj vas obhajajo svetle misli, pa delite še naprej za to skupnost še mnogo, mnogo let. Vam pa povem, mene ni strah penzije, si pravim, Bog, da bi jo kdaj očakal, pa da bi potem še nekaj leta bil zdrav pa zadovoljen v tej penziji. In nisem, včasih se mi zdi, da nekateri mlajši penzionisti, ko je srečanje upokojencev, jim je kar mal nerodno, da bi šli zraven, da bi povedali, da so upokojenci. Pa kaj te bo sran bod ponosen, da si upokojen, če si pošteno zaslužil svojo penzijo, potem te nima biti kaj sram pa kaj strah. Povej, druži se in sodeluj. In jaz vam želim veliko sodelovanje, veliko lepih trenutkov, danes pa lepo praznovanje. Srečno! Najlepša hvala. Na odr pa vabim tudi predsednika Pokrajinske zveze Celje, gospoda Silva Malgaja. Hvala lepa. Prav lep in iskren pozdrav tudi v mojem imenu. Sem pač na frišno, izvoljen komaj letošnjem četrtem mesecu, Z veseljem sem se odzval vašemu društvu in prvo kot prvo, kar sem spoznal, je mešani pevski zbor vašega društva, ki sedi tamle odzadaj, smo se srečali v celjskem domu. Zelo lepo, navdušili so me
vidim, da delate dobro, predvsem pa me veseli to, da delate na medgeneracijskem sodelovanju. To je nam starejšim potrebno, druženje z mladim, pridružil bi se gospe predsednici krajevne skupnosti, gospodu Županu, midva sva se že srečala v Galiciji in tudi takrat sva bila istih misli, da mladi prenašajo na nas stvari, ki se danes doganjajo, kot so računalniki, tehnologija, mi stari pa jim vračamo z svojimi izkušnjami in pa sivimi lasmi. Drugo, kar je, izredno ste delovni, jaz sem si malo dovolil pregledati arhive društva, kar je tudi moja dolžnost, da spoznam društvo, kako dela, da vidim, s čim se bavi, kako potekajo stvari in vidim, da je izredno, izredno delujoče. Jaz bom tudi sam iskal mogoče kakšno podporo pri vseh teh društvih. Zakaj? V teh društvih so ljudje, ki so delali najsi bo na pravnem področju, gospodarskem področju, vodstvenih položajih in v pokrajini. Vsi vemo, da prihajajo težki dnevi, ko bo treba kar krepko stopiti sedaj, ko se bojo spreminjali oziroma sprejemali v drugi polovici leta demografski sprejem demografskega zakona, ki bo tudi dosegel naše pokojnine in tam bo treba stopiti krepko, krepko skupaj in potegnati, če hočemo kaj iztržiti. Jaz upam na dobro sodelovanje, želim vam ob okrogli obletnici, to ni majhna obletnica, 30 let, sicer jaz prihajam iz društva, ki je v naši pokrajini najstarejše in šteje 68 let. Društvo Rimske Toplice, katerega tudi aktualni predsednik sem še, je bilo ustanovljeno 48. leta 5. maja. Nisem vedel za njega, ampak sem si vzel čas in sem rekel, to bom danes povedal, da dobro sledite nam. Jaz sem iskal tudi, da bi našli mi kakšno prikladno priznanje iz pokrajinske zveze. Nismo našli, ampak se bom pa jaz potrudil drugače, da bom pa obiskoval. Takrat, ko boste drugo leto, če bomo živi in zdravi, imeli zbor članov, bomo pa takrat se odložili v drugem pogledu. In mislim, da se bomo takrat srečali in takrat dali nekakšno dopolnitev temu vašemu prazniku, ki ga danes upokojenke in upokojenci Šempetra praznujete. Jaz sem prav vesel, da sem prišel v ta kraj. Jaz sem ta kraj pravzaprav poznal že odprej iz naših krajev, ko sem se vozil skozi v Logarsko dolino ali pa po naših hribih, na tej strani in na desni, od Mrzlice pa tu sem, ko smo obiskovali to, smo se velikrat ustavljali tu. Ampak vaše društvo je društvo, ki nas veže na drugačen način. Mi moramo sodelovati, ne smemo se vtikati kot pokrajina v vaše dejavnosti, vendar smo pa dolžni, da vam pomagamo, poiščite pomoč pri nam, zavezujemo se, da bomo pomagali na kakršenkoli način, da bomo vzpostavili še trdnejše vezi oziroma vsej takšne, kot so bile do zdaj pod starim vodstvom. Moram pa prenesti tudi pozdrave prejšnjega predsednika, ki je danes na nekih športnih železničarskih igrah, katere se rad udeležuje v Srbiji in mi je dal to nalogo, da naj to društvo pozdravim tudi v njegovem imenu, ker je, mislim, on bil prav ponosen na ta sploh, kar se tiče pevskega zbora. To moram poudariti, to je on ljubitelj tega zbora in jaz sem dolžen tem prijateljem te pozdrave njegove prenesti. Želim vam obilo zdravja, trdnega zdravja, obilo pretečenih kilometrov še tako naprej, ko ste jih do zdaj, sodelovanja in pa razumevanja v naslednjih 30 letih. Predsednico poznam malo, smo prevzemala leto 2012, oba skupaj funkcijsko, ona tu, jaz doma in upam, da bomo še naprej vodila tako, ko je do zdaj bilo to. Sodelovanje bomo tudi poglobili z vašo občino, kakor tudi z vsemi ostalimi občinami, ker je to pomembna vez, zaradi tega, ker če nimaš ti kot družbeno-politično
tudi notranje, naše vezi, upokojenske, potem ne moreš dobro sodelovati. Torej, še enkrat, obilo zdravja, veliko vodstvenih položajev, dobrega vodenja in pa sodelovanja in vsemi skupi vam želim tudi v imenu Pokrajinske zveze. Hvala lepa. Sedaj pa še prosim predsednico Društva upokojencev Šempeter, gospo Miro Vidrih, da se mi pridruži. Ja, hvala lepa. Tudi v mojem imenu moram vas vse skupaj lepo pozdraviti. Zahvaljujem se, da ste v tako velikem številu prišli danes. Hvala vsem nastopajočim, da so se odzvali našemu vabilu, vsem našim ženskam, ki so bile pripravljene tudi kaj pomagati, speči in pa vsem res vsakemu posebej hvala, da ste nam pomagali pripraviti to res veliko srečanje 30 let. Hvala lepa vsakemu posebej in vsem skupaj. Najlepša hvala. Naši najmlajši iz vrtca Šempeter so zelo nestrpni, da pridejo na oder in pokažejo, kaj so nam pripravili. Pod vodstvom vzgojiteljic Teje Jagodič in Nine Korošec nam bodo zapeli pesmi Majhna sem bila, Sijaj, sijaj sončece, Anban pet podgan in deklamacijo Deževna. Thank you.
Miha Jambrovič in Kevin Kolec iz osnovne šole Šempeter zelo rada zgrabita v roke harmoniko in z njo zabavata občinstvo. Danes nam bosta zaigrala Kam le čas beži, na Roblek in Golico.